Ja, veliko ljudi pravi, da škoda, da župan Trilar ne bo več prihodnja 4 leta, vendar vaši programi se bodo verjetno nadaljevali. Jaz sem zelo zadovoljen, to vidim kot en kompliment, da ljudje tako mislijo. Jaz jih lahko potolažim, da so res programi narejeni za skoraj 8 let naprej. Zagotovljena so tudi sredstva, tako da župan za mano, torej gospod Purič, za katerega računam, da bo zmagal, bo lahko stvari zelo učinkovito peljal naprej, tako da vabim vse, da pridejo na volitve in da volijo številko 3. Tudi verjetno liste so v mestnem svetu zelo pomembne. Zelo, trenutno nam kaže zelo dobro, torej lista Alenke Bratušek in Boštjana Trilarja je zelo visoko uvrščena. Imamo tudi zelo dobre povezave na državi. Veste, gospa Bratuškova je ministrica za infrastrukturo, v njeni domeni je tudi ministrstvo za evropska sredstva in to je nekaj, kar vsakemu mestu lahko zelo koristi. Zelo pa koristijo mesto tudi volitve, saj je življenje sobotno tukaj res pravšnje. Tako je, saj dostikrat ljudje rečejo, škoda, ker niso volitve vsako leto, ker se takrat vedno zažene, oglaševanje se poveča, ljudje gredo ven, tudi kakšna cesta se asfaltira, tako da se strinjam. No, zdaj bomo imeli lepo nadaljevanje, po volitvah bo pač praznični čas, novoletni čas, ne nazadnje pa tudi v mestu prav vsak dan potekajo kakšni dogodki, predstave, kulturni dogodki, tako da vsi skupaj prav lepo vabljeni vsak dan v Stari Kranj. Mislim, da Kranj je potrebno na primeren način oživljati. Možnosti je veliko, potrebna je pa predvsem dobra volja. Kako ste zadovoljni z volitvami, je kampanja naporna? No, vsaka kampanja je naporna, glede na to, da sem prvič, me preseneča, velik napor je treba vložiti. Tisto, kar se mi pa zdi najpomembneje, potrebno je obiskati tudi krajevne skupnosti, ker veliko prebivalstva živi popolnoma drugače kot mi v mestu. No, sam ste tenisač, športnik, torej ste dobro stoično prenašali vse napore. No, šport mi je pomagal, da fizično to zmorem, je pa šport siguren smisel življenja. Kako pa tudi vreme je bilo kandidatom in vsem naklonjeno, zdaj vas čaka še nekaj predvolilnih soočenj, kako se pripravljate na prihodnji teden? No, nekaj s športom, nekaj s pogovori z prebivalci, normalno se pripravljam. Kaj bi želeli pred volitvami dejansko povedati meščanom in meščankam? Da program, ki ga zastopamo, bomo na vsak način uresničili. Kranj potrebuje nekaj resnih investicij, zlasti na področju cestne in komunalne infrastrukture, pa dom upokojencev je tisto, kar mislim, da Kranj v tem trenutku najbolj potrebuje. Pa verjetno povabilo na volitve velja. Vse vabim 18. naj se udeležijo in dajo svoj glas najboljšemu. Zame je pomembno, da je župan pravi Kranjčan, da pozna kranjsko problematiko in da želi Kranju najboljše. Z našo listo se bomo trudili, da bo življenje v Kranju še lepše. V 4 letih bo treba delati še naprej. Vsekakor, jaz mislim, da bomo naprej delali, imamo dobrega kandidata za župana, je pravi Kranjčan, pa zdaj vse, kar se v Kranju dela, celo življenje živi v Kranju, tako tudi mi ostali. Mislim, da smo dobro delali z našo stranko in tako da upam, da bomo lahko še naprej in uspešno predstavljali Kranj.